brez vode ni življenja. Zavzema kar 70% vseh površin na Zemlji, pa vendar je le 0,5% vse te vode pitne. Dostopnost in pravica do čiste pitne vode sta prej izjema kot normalnost. Kar 771 milijonov ljudi nima niti osnovnega dostopa do čiste pitne vode. Pomankanje vode je globalni problem. Največkrat pomislimo le na vodo, ki smo jo porabili neposredno, pozabimo pa na tisto, ki je bila porabljena za nastanek vseh dobrin, ki jih uporabljamo vsak dan. To je virtualna voda. Voda, ki jo uporabimo neposredno in voda, ki je virtualna, skupaj tvorita vodni vtis. To je količina vode, ki jo uporabimo čez dan. Vsak si lahko izračuna svoj vodni vtis. Pripravile smo vam nekaj nasvetov, kako zmanjšati svojega. V povprečju za tuširanje odrasla oseba porabi 55 litrov vode dnevno. Če med tuširanjem ne zapremo, pa v 5 minutah porabimo tudi do 140 litrov. Dober način varčevanja z vodo je namestitev nastavka za prho z nizkim pretokom, ki omogoča 50-odstotni prihranek. Izogibajmo se kopanju v kadi, saj zahteva povprečno do 250 litrov vode. Ko čakamo, da iz prhe priteče toplejša voda, hladnejšo je mimo v vedro. To lahko kasneje uporabimo. Umivanje las naj bo enkrat do dvakrat na teden, umivanje telesa pa ni potrebno vsak dan. Bodimo pazljivi na pipe, saj čez katere prikaplja ena kapljica na sekundo, zapravi 25 litrov vode na dan, kar pomeni 10 000 litrov na leto. Na vseh pipah namestimo prezračevalne šobe, saj zmanjšajo porabo vode do 40%. Vsakič, ko izplaknemo straniščno školjko, se približno 9 litrov čiste vode v trenutku spremeni v umazano. Straniščni kotliček, ki ne tesni, pa lahko porabi več kot 200 litrov vode na dan. Večina domov že ima novejše kotličke, ki imajo nameščen gumb za manjšo porabo vode. Tisti, ki pa teh še nimajo, lahko sami prekinejo splakovanje, saj je redko potrebnih vseh 9 litrov vode. Porabo vode lahko nekoliko zmanjšate tudi z uporabo recikliranega toaletnega papirja. Med umivanjem zob pri odprti pipi uteče 13 litrov čiste pitne vode na minuto. Če zapremo pipo, lahko privarčujemo več kot polovico tega. Odpadno vodo, ki ostane od umivanja rok, lahko uporabite za druge namene. Ameriško podjetje je razvilo posebno kopalniško korito, ki ga namestite na vrh straniščnega kotlička. Voda, ki jo uporabite med umivanjem rok, nato odteče v kotliček in se kasneje porabi za splakovanje školjke. Pralni stroj za eno pranje perila porabi 70 litrov vode. To je za 35 dni vode za pitje. Ampak kaj pravzaprav lahko storimo? Če kupujete nov pralni stroj, bodite pozorni na količino vode, ki jo porabi. Vedno počakajte, da imate poln boben pralnega stroja in ga šele nato vklopite. Če je le možno, perite na programu Eko. Črna oblačila pa lahko perete tudi na nižji temperaturi in tako porabite manj vode in energije. Bolje pa se ohranja tudi barva oblačil. Porabo vode lahko zmanjšate z naravnimi, biološko razgradljivimi čistili, kot sta limona in kis. Ker naravna čistila ne vsebujejo penilcev in škodljivih kemikalij, vam po končanem delu ni treba sprati pene ali ostankov s površin. Če perete avto doma, uporabite gobico in vedro že uporabljene vode. Prav tako je na trgu veliko učinkovitih izdelkov za čiščenje avtomobilov, ki vam omogočajo pranje in voskanje avtomobila brez uporabe vode. V kuhinji med kuho porabimo veliko vode. Obstaja nekaj načinov, ki bodo zmanjšali količino te vode. Umislimo si grelec za vodo, da ne izpuščamo vode po nepotrebnem, ko čakamo, da priteče topla. Za odtajanje živil ne porabljamo tople vode, ampak jih počasi odtajamo v hladilniku. Vso zelenjavo in sadje lahko umijemo v eni posodi in porabimo manj vode, kot če bi prali pod pipo. To vodo lahko kasneje uporabimo za zalivanje rož. Za kuhanje uporabljamo primerno velike lonce in samo nujno potrebno količino vode.
Pri ročnem pomivanju posode za 3 do 4 člansko družino porabimo od 30 do 140 litrov vode, če pustimo vodo teči ves čas. Pomivalni stroj porabi za enako delo od 18 do 27 litrov vode. Tako je pomivalni stroj najbolj varčen. Pri ročnem pomivanju posode vode ne pustimo prosto teči, ampak napolnimo korito ali vedro s toplo vodo, dodamo nekaj kapljic detergenta in pomijemo posodo. V drugem koritu ali vedro spet natočimo vodo in v njej posodo splahnemo. To ostalo vodo lahko kasneje uporabimo za pomivanje tal ali oken. Pri pomivalnem stroju počakajmo, da je poln, preden ga zaženemo. Ne spiramo posode, preden jo zložimo van, če ni nujno. Ostanke s priborom postrgamo v smeti ali pa posodo le namočimo. Seveda pa porabljamo vodo tudi za pitje, a za osebne namene porabimo le 6% vse vode. Ostalih 94% pa porabimo s tem, ko kupimo razne proizvode. To pa zato, ker vodo uporabljamo tudi za gojenje pridelkov ter ostalih dobrin. Za primer lahko vzamemo jutranjo kavo. Za to skodelico kave je v skupnem seštevku šlo več kot 190 litrov vode. Del za gojenje kave, za mleko, sladkor, skodelico. Če pa to kavo pijete na poti, pa dodajte še tistih nekaj litrov vode, ki so potrebni za izdelavo lončka, pokrovčka, žličke. Če bi namesto na poti to kavo spili doma, bi prihranili kar nekaj litrov vode. Naše domače živali na dan porabijo od pol litra do en liter vode. Za en kilogram telesne teže potrebujejo 50 ml vode na dan. Vodo za pitje jim nalijemo v primerno veliko posodico in jo dolivamo po potrebi. Ne dajemo jim prevelikih posod. Tudi s kopanjem hišnih ljubljenčkov ni potrebno pretiravati. Dovolj je enkrat na 1 do 2 meseca.